Vasilja. Ponovno Vasilj. Na levi strani je Korasa, lepa poda v sredino, kjer je bil odlično postavljen Grega Triplat in v 20. minuti gostje iz Mežice vodijo z 1:0. Grega Triplat je bil strelec, lepa podaja Korase v kazenski prostor. Odlično se je tam postavil Grega Triplat in na koncu v slogu pravih napadalcev tudi. Visoka žoga v kazenski prostor. Žoga je sicer prišla tam. Domačih nogometašev pa Obretan, Obretan in krasen zadetek Matica Obretana. Kako je zdaj stresel sam desni zgornji kot vrat akumulatorja in poskrbel za izenačenje in veselje na tribunah stadiona v Črni. Zbijajo. Deniči pošilja žogo naprej. So prišli za trenutek njegovi soigralci, ampak jo hitro tudi izgubili, pa potem tako izgubljena žoga tudi nogometašev akumulatorja. Plaznik, Praznik lepo proti Celnerju, Celner do strela z prve in krasen zadetek Kristjana Celnerja in popoln preobrat tukaj v Črni na Koroškem. V 51. minuti je rezultat 2:1 za Peco. Strelec zadetka Kristjan Celner, veselje na tribunah stadiona v Črni. Nič ni šlo na robe, v bistvu zmagala ekipa, ki si je bolj želela, ki je bolj potrebovala točke. Mi smo pač poskušali z umirjeno igro, ampak na koncu mislim, da zaslužene 3 točke za domačine. Mislim, da smo lahko vsi igralci, strokovni štab in uprava zadovoljni z uvrstitvijo. Nekaj še manjka, predvsem pri igralskem kadru, ker je zelo šibek, imamo 2-3 igralce na klopi. V bodoče upam, če se bo še nadaljevalo, da bomo lahko tudi pretendenti za najvišja mesta v MNZ prve članske lige. Ja, ker smo se ga pripravili, koliko smo se mogli, zdaj potrebno na trpanjem urniku, smo imeli sobota, sreda sobota tekmo. Ja, pač derbi ko derbi in tudi, če je Mežica mogoče na lestvici malo višji ko mi, to še ne pomeni, da so neki favoriti, derbi je vedno, pač odločaj neka borba, pa izkoriščenje priložnosti, mi smo mogoče, si malo bolj želeli zmago, gledam na zadnje rezultate, tako da mislim, da smo zasluženo zmagali. Bom rekel, da smo imeli malo više cilje, ampak smo imeli probleme s poškodbam, neki glavni igralci nam manjkajo že bolj kot ne celo sezono. Tako da, te točke nam zdaj pomenijo v bistvu, da smo res varni, da gremo zdaj 2 tekmi še odigrati sproščeno, pa se pripraviti za naslednjo sezono, pa se mogoče malo krepiti na določenih pozicijah.